Dobar dan želim, sem Gabriela in namen današnjega videa je, da spregovorim o taki fantastični mešanici, ki jo je doTERRA pripravila za nas. To je TERRA Shield. To je v bistvu repelent, ki ga uporabljamo v boju proti komarjem, klopom, mogoče tudi kakim drugim žužkom. Ker pa je internet poln različnih receptov, kako ga uporabljati, načinov, sem se jaz danes odločila, da pripravim tale video. TERRA Shield ali Outdoor Blend, kot ga je doTERRA tudi poimenovala, vsebuje 15 CPTG doTERRINih eteričnih olj in pa frakcionirano kokosovo olje. Najdemo ga v taki embalažici, kot vidite, lahko je to 30 ml embalaža, to je sprejček in pa v steklenički, ki smo jih že navajeni, 15 ml, to je približno 250 kapljic. Pri obeh dveh gre za popolnoma isto vsebino in popolnoma isti učinek, le nanos je drugačen. Uporaba tega TERRA Shielda je izredno preprosta. Dejansko samo špricnemo dvakrat takole v dlan, pomanemo in to vsebino namažemo po sebi, po oblačilih. Zdaj, če gre za kužke, mucke, prečešamo, prebožamo njihovo dlako, njihov kožušček in že smo zaščiteni proti klopom, komarjem in gremo lepo uživati v naravo, na sončka, ker nas zdaj v bistvu čaka veliko sončnih dni. Zdaj, če nimamo sprečka, uporabimo pač eterično olje, takole. Gre za seveda popolnoma enako vsebino, le tukaj je v sprečku, enkrat več kot tukaj le noter. Pač obrnemo stekleničko v krog, nakapljamo, jaz priporočam vsaj 5 kapljic, ampak vidimo, da je pač nanos nekako počasnejši, ampak vseeno, takole spet pomanemo in razporedimo po celem telesu. Moram priznati, da tudi zelo lepo diši, je popolnoma naraven, seveda pa ni 100% zaščite, še vedno, ko pridete iz narave, iz trave, iz gozda, dajte se pregledati, če morda vse en kak klop zašel na vas, da ga čim prej odstranite, mogoče še preden se vas prime. Zdaj, če nimate sprečka in si želite sami narediti takle spreček, po internetu kroži veliko raznih receptov, naj vam v bistvu poudarim, da s tem zmanjšate učinek delovanja. In ko boste vi vse skupaj še dodatno rečili z destilirano vodo, z alkoholom, dodali samo 10 kapljic, kakor kroži, je to enako, kot če sploh ne bi TERRA Shielda uporabili. Zato vam res toplo priporočam, uporabljite čistega, ker je že pripravljen za direkten nanos. Če pa že, jaz si naredim, dajte v takole 50 ml stekleničko, vsaj 50 kapljic TERRA Shielda. Jaz dodam zraven še vsaj 10 kapljic sivke, vsaj 10 kapljic poprove mete, limonsko travo, da pojačam delovanje in s tem v bistvu posprejam okensko polico. Na tak način v bistvu dam vedeti žužkom, da nimajo vstopa v moj dom in ja, tudi to počutuje. Seveda TERRA Shield, sploh tole olje, lahko uporabite tudi v difuzorju, ko ste na morju. Kot pa sem že omenila, za povečano delovanje lahko dodate tudi posamezna olja, tudi abobito, drevo življenja in na tak način še pojačate delovanje, če vam sam TERRA Shield kot tak v tej ali tej obliki ne zadošča. Glejte, jaz upam, da vam je bil video všeč, da vam je bil uporaben, da bo zdaj vse skupaj lažje. Za več informacij seveda se oglasite v Gabrielinem butičku oziroma me kontaktirajte na zasebno sporočilo. Pa se slišimo. Čau!